Osnovno šolo dr. Franceta Prešerna Ribnica zaradi naraščajočega števila šoloobveznih otrok po besedah ravnateljice ter sedanjega in bivšega župana že več kot 5 let pesti prostorska stiska. K reševanju le-te je pristopil ribniški župan Samo Pogorelc. Ja, kar se tiče same prostorske stiske v osnovni šoli, lahko rečem, da jo rešujemo dosti korektno. Tudi danes je ponovno oglasila ravnateljica pri meni. Jaz sem se zelo zavzel, pregledal sem praktično celotno stavbo C, seveda to je ta večja šola. Ugotovil sem, da začasno lahko ukinemo zbornico in pa še en prostor v sejni sobi, v športnem centru, tako da za letošnjo leto jim lahko tukaj ponudimo 2 učilnice, ena zbornica, ena je pač potem ta sejna soba v športnem centru. Bomo pa pristopili tudi k sanaciji oziroma obnovi teh osrednjih prostorov tukaj v 3. in pa 4. nadstropju, tukaj, kjer so bile računalniške učilnice, kjer bomo zvočno poizolirali te učilnice in dodali nova okna, klimatizirane bodo, tako da smo pristopili še več v večji smeri oziroma v večjem obsegu. Vzporedno pa bomo kupili tudi še nekaj opreme, se pravi stole, mize, tist, kar šola potrebuje, tako na šoli v Ribnici, kot za šolo Dolenja vas. Skratka, imajo vso mojo podporo, vendar morate pa pač razumeti, da projekta za neko nadgradno stavbe B nimamo. Najprej treba narediti statično analizo, kjer bo pokazalo, kakšni so temelji obstoječe stavbe in na podlagi te analize bomo šli potem tudi v projektiranje, pridobivanje gradbenega dovoljenja in potem mislim, da nekje v naslednjem letu si srčno želim, da bi pač pridobili večjo jedilnico in pa tudi prepotrebne učilnice. Ustaljena praksa pri tovrstnih težavah je, da se o prostorski stiski v javnem zavodu obvesti Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, česar pa vodstvo ribniške osnovne šole ni storilo. Z omenjenega ministrstva so nam namreč sporočili, da o prostorski stiski na osnovni šoli dr. Franceta Prešerna ne vedo nič. Očitno se bo torej s prostorsko stisko še naprej ukvarjala občina, brez pomoči države in morebitne njene finančne podpore.